Vsak je svoje sreče kovač. Dobrodošli v kovnici sreče in zdravja, klepet ob kavi. Hvaležno pozdravljeni, kako pa kaj vaše novoletne zaobljube? Ja, prve tedne januarja je to zelo aktualno. Potem, ko pa pridemo zdaj v en ta čas, pa ja, ne, ja, kaj novoletne zaobljube? Ja, to je tist, ko bom delal decembra. Ja, če je bila vaša novoletna zaobljuba, da boste naredili kaj več na sebi in o sebi, potem upam, da ste tudi dosledni. Sicer pa sama sem prve dni novega leta začela s poslušanjem, ponovnim poslušanjem analize moje džotiš natalne karte. Torej, astrologinja Tina Orel, ki prihaja iz Sežane, Tin Taj, spoznaj sebe, ona mi je naredila to natalno karto, vse povedala kaj, kako, zakaj, ker nisem imela časa, da se peljem v Sežano, sem jo poklicala in mi je potem v bistvu kar preko Skypa oziroma preko telefona vse te stvari povedala. In ta enourni ali urni pa pol posnetek sem poslušala vsak dan 4 dni po različnih kosih in od tega je bilo že eno leto in bila sem presenečena nad tem, kaj vse sem preslišala nazadnje in sem bila res vesela, da sem imela vse to zapisano. Sicer pa Tina je zadnjič prišla k nam in nam razložila prvih 7 oziroma od 1. do 6. astrološke hiše, kaj, kako, zakaj in kaj se kje gleda. Sicer je to znanje, ki je predvsem pomembno za njo, ona potem to se prebere, analizira, pogleda in človeku poda tiste take uporabne informacije. In jaz sem vesela, da sem si to prebrala danes pa torej od 7. do 12. hiše, kajti naša natalna hiša ima 12 hiš. Ja, slišim jo. Kar naprej. Lepo pozdravljena, dobrodošla. Kar naprej, kar naprej. Rumena. Rumena. Odlična. Sonce. Hvala, Tina, da si prišla. Imamo še obljubo oziroma dolg do naših gledalcev od 7. do 12. hiše, kar je seveda pomembno, zato da malce bolj razumemo vse te stvari. Zdaj, ja, za sam začetek, da malo obnoviva, kaj to te hiše, kaj to to pomeni, ne? Ker človek misli, da se rodi brez hiš, pa v bistvu se zrodi kar z 12. Ja, tako smo poimenovali, tako se poimenujejo predalčki, ne? Nekaj moraš reči, da kaj mi rabimo razlago, za marsikaj, da nam je potem bolj logično. Natalna karta se razdeli, zodjak se razdeli na 12 delov in teh 12 delov se kličejo hiše. In pol vsaki hiši pride lahko en planet, lahko je celo hiša brez planeta, ker planetov je 9, tako da doskrat se potem 3 planeti se nikamor ne morejo, se ne morejo nikamor porazdeliti in doskrat se zgodi, da potem, ne vem, 4 so lahko v eni hiši. To pomeni, da bo oseba, ko ima v 7. hiši ful planetov, tej hiši posvečala ful pozornosti. Tudi, če ne bo hotela, jo bo življenje nekako stalno dajalo izzive s to hišo, s temi izzivi, ker ena hiša predstavlja. Wow. Ker bo lahko pol življenja bila v tej in tej hiši, ker je odvisno od planetov. En planet je dolg, planet traja, ne? V tranzitu, če gledamo, eden 10 let, eden 15 let, eden 7, 9, odvisno. Ne? In če ima 3 obdobja taka, ki si sledijo in da so vsa v isti hiši, ja, potem lahko rata 30 let ali pa še več, ko človek preživi v tej in tej hiši. Zanimivo. 7. hiša, tam smo nazadnje končali, 7. hiša naj bi bila hiša, kjer se gleda partnerstvo, drugi otrok in delo z drugimi, kaj ne da? Ja, v glavnem to je hiša, ko je na zodijaku, po zodijaku najbolj oddaljena od naše. Zato je tudi za nas najbolj zanimiva, to je naše nasprotje. Zato tudi partnerja iščemo tazga, ki ima ene lastnosti, ki jih mi nimamo. Ne, potem se lahko sprašujejo, pa zakaj glih tazga sem dobil, ko to mi ni všeč, ampak ponavadi glih take lastnosti prevlečemo in potem skupaj ratamo celota. Tako, ne, če gledamo bolj psihološko. Partnerstvo se pol pogleda, ne, zdaj lahko je v tej hiši tudi, da ni planeta noter. Ampak to ne pomeni, da oseba ne bo imela partnerstva. Treba še več drugih stvari pogledati. Na splošno, katero znamenje je. Saturn že v osnovi, tu bi bilo kakšen kozorog in vodnar, ne? Njim vlada Saturn. Ona dva že v osnovi sta bolj samotarska. In dosti ljudi takih lahko se odloča bolj za kariero, kakor za
otroke in partnerstvo. Zdaj pa odvisno, ne? Zdaj, če bo pa taka oseba imela polno sedmo hišo, pa ne bo mogla mimo tega. Čeprav rada ima samoto, tukaj je pa potem ta bitka, ki se bije. Imam rad samoto, a hkrati mi je tudi pomembno imeti partnerja. In zdaj, kako narediti, da bomo mi vedeli, kaj mi je bolj pomembno v življenju. Aha. Da smo v ravnovesju, ko mi na koncu moramo biti srečni sami sabo. Tako. Tudi drugi otrok se bojda, da gleda v tej hiši, se pravi, če ni nič planetov, kaj pol ne bo drugega otroka. Ti, recimo, k ljudem delaš, lahko vidiš, recimo, za koliko otrok ima neke predispozicije? Ja, tu so spet še drugi planeti, ki vplivajo. Zdaj, oseba, ki ima recimo Jupitra v prvi hiši, Jupiter ima potem še poglede na peto, sedmo in deveto hišo. Ima tri poglede, tako se reče. Meče, ne, kakor da bi metal neko sled. In če ima nekdo v prvi hiši Jupitra, pomeni, da lahko avtomatsko bo rekla ta oseba, želim tri otroke. Zdaj, wow. Ja. Zdaj je pa spet odvisno, kakšni so pa planeti v tranzitu. Tako da treba vse pogledati. Ne? Zdaj, če je še v tranzitu obdobje naklonjeno, potem jih bo sigurno imela. Če pa je slučajno to obdobje že šlo, ko je bila oseba premajhna ali pa pride potem, ko je prestara, treba več stvari pogledati. Ja, jaz sem zdaj osvežila spomin, da letos imam ta planet v tranzitu. Se veselim, da vidim, kaj bo. Kaj pa osma hiša? Osma hiša me res zanima, jaz imam sonce tukaj postavljeno. Ja, osma hiša je hiša, vsi se najbolj bojimo, ne? To je hiša smrti, kroničnih bolezni, je pa tudi hiša astrologije, hiša psihologije, tako da ljudje, ko imajo to hišo polno, verjetno so šli v življenju čez neke pretrese, ampak jih tu naredi bolj močne in potem te ljudje lahko ful zrastejo. Ker če padeš, se pobereš, sej, ki pa piše, da mora življenje biti vse samo tako. Ja. Včasih ja. Moraš tudi iti čez neke ovire in če ne znaš iti levo, greš desno, pa če potem se malo zgubiš, pa greš spet nazaj, pa prideš. Nič narobe, ne? Sej, tu je zanimivo, da se prilagajamo tukaj in zdaj. Ne moram, nismo popolni zdaj, da mora biti vse popolno ta trenutek. In osma hiša, ponavadi ljudje, tako, ko imaš ti sonce, takoj v štartu ti lahko povem, evo, delo z ljudmi, da čutiš druge, da jim želiš pomagati. Ti ni vseeno, če nekdo pade, bi mu narajš takoj pomagala, če vidiš, ne vem, da bi šla ti hodati, pa da se nekomu nekaj zgodi. Ti bi še doma študirala, kaj pa je zdaj z njim, kaj mu je vse okej, ali ni vse okej. Ker je to ti je bilo dano v zibelko. Zanimivo mi je, ker sem poslušala, mislim, da je bilo to ravno v navezavi osmi hiše v moji karti, ker si tak rekla, ja, kako je tvoja samopodoba, pa tak, ne? Recimo, jaz sem imela res velike izzive s tem in kako je to bilo videno noter, ne? Prav to obdobje, točno direkci rekla, lej, od takrat pa do takrat, a ne? Si imela verjetno tukaj malo velike izzive s tem in tak naprej, ne? Res izjemno. Ja, ker sonce ne predstavlja naš ego. V osmi hiši ni sonce, sonce rad sije. On hoče biti na odru, ne? Sonce je, ne more biti tri sonca, bi se skregala med sabo. In v osmi hiši pa ni zdaj tu glih tista kvaliteta, ki bi sonce reklo, wow, tle se pa dobro počutim. In zato se ti lahko tako počutila. Kakor da bi rada nekaj povedala, pa te nekaj vlekla nazaj, ko je na lastika. In pol ljudje se ne upajo izraziti, iti naprej. In če tu ugotoviš, da nekaj narediš na sebi, potem je to tu. Najslabše je, da greš, ko osma hiša so tudi odvisnosti, da greš pol v kakšno odvisnost. Lahko je pretiran šport tudi, lahko alkohol, lahko droge, lahko, če preveč dela z računalnikom in ne vem, 15 ur na dan je tudi lahko odvisnost. Ja. Veliko je teh odvisnosti. Ja. Kava, recimo. Glede na to, da je osma hiša tudi hiša ne, malo smrti, pa tak naprej, a lahko vidiš ti v natalni karti, koliko let je dano ljudem, da bi živeli, pa tak? Mi se tega nismo učili tako, ne, ker Jotiš gleda bolj to življenje in zdravje bolj gleda, kakšna je naša moč volje. In če boš ti imel dobro moč volje, boš vsako bolezen premagal. Tudi če imaš pri 40 letih neko, ne vem, hudo bolezen, rečem ali pa pri 50, če se boš vdal v sodo, ne vem kako bo, ne? Če boš ti res trmes bil in ne boš, da imaš tudi tista moč volje, ki tudi rečemo, ne, joj, ta je kukopriva, tega nič ne spravi stira,
tukaj lahko vsako bolezen premagamo. In tak človek potem živi lahko tudi 100 let. Se ne tako vidi. Ne? Mi smo tudi dosti primerov gledali, smo se učili in jaz sem dosti analizirala, kar me je tudi zanimalo za moje znanje. Da če so ljudje bili res tako, da so imeli dobro voljo, so bolezni premagali in so pol živeli še 20 let naprej. Ja, volja. Čeprav je bila lahko že nakazana v karti, tle bi pa lahko se nekaj zgodilo, ampak tu se ne sme tako gledati, ker mi držimo vajeti življenje v rokah, noben drugi. Deveta hiša? Deveta hiša je tretji otrok, potovanja, višje šolanje, tako tudi kakšne tečaji, znanja, taka zanimiva, ko kakšne, tudi duhovniki recimo imajo kar močno lahko deveto hišo. In tle se pol vse tu pogleda, če je dosti planetov v deveti hiši, je oseba verjetno ful rada potuje. Jaz mislim, da kak planet pa moram imeti deveti hiši. Ti imaš dva ali pa tri, če se prav spomnim. Ja, čudno, ne? In deveta hiša gleda tudi na tretjo, ne? Tretja je pa hiša igralništva, hiša nastopanja pred kamero. Le zakaj, ne? Vse je povezano. Vse je povezano. Tako da tudi, če bi ti še ne vem, kako imela slabo samo podobo, bi prej slej se srečala s tem, ker ti je bilo to dano zibelko. Sam dobro, da si se žene, ker če ne, bi lahko ti zdaj še zmeri iskala, nekaj mi manjka, pa ne vem kaj. Pa ne bi bila tako zadovoljna. In ti ljudem, ki pridajo k tebi na svetovanje oziroma te pokličajo kakorkoli, jim dejansko poveš, daš jim tiste kode, ki jih potem aktivirajo, da nehajo samo obstajati, ampak da začnejo živeti. Ja, jaz jim povem, kakšni se kdaj tudi ne strinjajo v tistem momentu, niso glih pravi, kakšen tudi reče, da ni res tako, ampak potem mi se javijo čez nekaj časa, pa mi reče, da sem imela prav. Tudi kakšen, recimo, vidim, da ima dobro sonce postavljeno, pa da bi lahko bil z ljudmi bolj in tako pa reče, ne, jaz pa se bojim ljudi. Ali pa, ko malo razmisli, pa vidi, ja, ma se res, se ful uživam z ljudmi. Pa mogoče ne bi bilo slabo. Ja, tu ne, samo mi moramo malo se ustaviti, pa malo po sebi pobrskati, ker na koncu mi vse vemo. Samo zdaj, ker tako hitimo v tem tempu, malo to pozabamo. Na deseto hišo nadaljujeva, še prej pa vmes, če ste nam pridružili tale trenutek, dajmo malce osvežiti spomin, kaj Džotiš pravzaprav sploh je. Džotiš je indijska astrologija in izvira iz pradavnih vedskih časov, star več kot 5000 let. Pomaga nam razumeti, kdo smo, po kaj smo prišli in kakšni zakoni nam vladajo. S to vedo lahko razumemo našo preteklost, sprejmemo sedanjost in ustvarimo boljšo prihodnost. Razkriva, čemor smo sedaj namenili največ pozornosti in pomaga prepoznati posledice našega preteklega dojemanja sebe in življenja. In Tina Orov je danes v naši družbi, govorimo torej o teh hišah in zdaj smo pri deseti hiši. Deseta hiša je pa najbolj izpostavljeno področje, karijera naša. Tu je hiša, ki lahko takoj vidiš, kaj bo nekdo v življenju delal. In če je polna deseta hiša, ta oseba bo sigurno na vodilnem položaju ali pa njej ne bo navadna plača 500 evrov, ni šans. Tak človek ne bo delal tako. Čeprav lahko niti se tega ne zaveda, ampak avtomatsko, tako jaz, ko jih pol vprašam, kako pa si dobil službo in tu mi rečejo, ja pa se res, nikoli nisem imel problem v službo. Tudi športniki, recimo uspešni, imajo polno deseto hišo, ker tu je tisti status, hočejo biti vidni. Tudi pevci pomembni, neki morajo imeti deseti hiši, ker če ne bi bili na odru. Neki mora biti ali neka povezava, da neki planeti mečejo pogleden v deseto. Sem tudi imela že primer, ko je bila oseba pri meni, pa se tu ni zavedala tega. In ko sem jaz to povedala, se je njeno v svet odprl. Ja, pa se imaš prav, ma jaz se nisem upala tu niti na glas razmišljati. Wow. In potem je šla res do direktorja, je povedala, da si zasluži napredovanje in je tudi dobila, sam prvič v življenju je sploh rekla to. In zdaj uživa, ful, sam šla je čez tisto svojo blokado. In zdaj živi tukaj, je bilo dano zibelko. V bistvu spoznala je sebe. Točno tu. In to ti delaš ljudem, da jim pomagaš spoznati najpomembnejšo osebo v njihovem življenju, samega sebe. Pri enajsti hiši sva, kaj vidiš in gledaš, povezuješ v enajsti hiši? Enajsta hiša je učenje od drugih ljudi, takih, ko so taki pomembni učitelji za nas. Dediščine so tam,
Tam se tudi vidi, če bo oseba ima predispozicijo, da lahko zasluži denar ali ima da malo težje. Vsi lahko zaslužimo, ampak tu so take nijanse, ki se potem ali lahko vidi. Ali denar prihaja pogosto in z lahkoto ali pa pač ne. Ali pa malo težave, tu se vse tu pogleda. Največ je pa to učenje in katere so vrstnike mi imamo, s kom se bomo družili, sploh potem na starejša leta, ker nismo več v šoli, ker v šoli se pač moramo z nekom družiti. Pol naprej, če gre nekdo na nek tečaj, ne bo šel kar brez veze, nekaj ga mora pritegniti. Ne? Nekaj ga mora in ponavadi se tu vidi v 11. hiši, kaj ga je pritegnilo. Zanimivo. 11. hiša, kaj pa tista 12. zadnja hiša? 12. hiša je pa podobna 8. Ja. Zato se tudi kakšni bojijo 12. samo v lažji obliki. Moja mami ima 90% v 12. hiši. Pa je živela v mestu tujini? Ne, ni živela, ampak... Ja, to me je takrat presenetilo in sem rekla, da je moram vprašati. Ja. Grem staviti, da je kdaj razmišljala o tem. No, 12. hiša je tujina, alternativa, duhovnost, lahko tudi delo v kakšnih zavodih, v domih za ostarele, s kakšnimi živalmi, da pomagaš jim, tam, ko so kakšne živali zapuščene. Ljudje, ki imajo polno to hišo, verjetno, sploh če imajo svoj lagneš tam, svoje znamenje, verjetno grejo iz svojega rojstnega kraja ven. Če ne grejo, jim pa jaz povem, glej, ti, če boš šel ven, se boš tam lažje izrazil. Boš lepše sebe živel. Sam dokler ne greš, ne veš. Kakšni grejo, kakšni pač ne more iti če sebe. Vse je tudi, ni sam tujina, da greš ti res ven, ampak tujina je lahko tudi drugi kraj. Da greš ven iz... Da greš iz ene vasi, recimo v en drugi kraj, pa je lahko za njega že tudi tujina. Wow! Skratka, teh 12 hiš in potem tisoče povezav, ki so, leta in leta se vse to učite, zato da lahko potem ljudem pomagate, poveste in verjetno ne rečeš človeku, ja, ti imaš pa v 12 hiši, v tej in tej stopini, to in to, ampak poveš tisto, kaj je uporabno. Ja, nikoli, mislim, kakšne, ko zanima, če kaj poznajo in pove, me tudi vprašajo, drugače pa mi je škoda zgublja časa s tem, ko važno je, da oni vejo, ki imajo pomankljivosti, kje imajo pluse, da jim jaz to povem in da jim še bolj osvetlim pot za naprej. Če so se znajdli v kakšni taki situaciji, ki je zdaj malo bolj temna, ne, ker beseda Džotiš pomeni svetloba, jim pokažem pot za naprej, pol je pa na njih, kaj bodo naredili. Ne bom se jaz na mesto njih odločila. Bravo. Tina Orel je bila v naši družbi in kakor je rekla, ona se ne bo na mesto ljudi odločala, sami se moramo odločiti in sami si moramo odgovoriti na vprašanje, ali je to življenje takšno, s katerim smo zadovoljni, ki ga trenutno živimo, ste zadovoljni s sabo? No, vprašanje za vas. In potem sem mu jaz pomagala, nekako sem mu tudi celo v akutni fazi, sem mu z laserjem in z masažo pomagala. In on v bistvu zdaj že 7 let nima migren.